finale se šele začenja. Keichi Sato pred Leniškom je bila njegova prednost 2.7. No, tole pa ne bo dovolj. Tudi Sato je zaostal za Leniškom. Keichi Sato torej. Pred našim mikrofonom pa je Bor Pavlovčič, če sem prav podučen. Izvoli, Bor, povej kaj lepega, pozitivnega. Bil je nekak podobnem slogu kot včeraj, sam nekaj več mirnosti, tako da sem malo bolj užival danes v tem poletu. Hvala. Hvala. Keichi Sato na tretjem mestu, Leniščak vse naprej vodi pred Altom. Pred nami pa je branilec naslova Daniel Andre Tande, razočaran na 14. mestu po prvem dnevu. Pred Leniškom je imel